Prehajamo na 11. točko dnevnega reda, predlog odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu z oznako VK10 v prvi obravnavi. Predlog odloka je objavljen v gradivu številka 26. Predlagatelj podžupan v začasnem upravljanju funkcije župana, poročevalca dr. Marija Tadeja Ježek in Boštjan Juvan. Besedo ima dr. Marija Tadeja Ježek. Hvala lepa za besedo. Pravni temelj za izdelavo občinskega podrobnega prostorskega načrta z oznako VK10 je občinski prostorski načrt, zakon o prostorskem načrtovanju. Občinski prostorski načrt je predvidel za območje Vrhle pri Kamniku obvezno izdelavo občinskega podrobnega prostorskega načrta ali krajše OPPN-ja. Na podlagi pobud investitor je občina pristopila k izdelavi OPPN-ja. Investitor želi na območju obdelave pozidati obstoječ gospodarski objekt, poleg tega želi na svojem zemljišču postaviti tudi nov gospodarski objekt v obstoječem gospodarskem objektu, kot tudi na njegovem prizidku ter novem gospodarskem objektu želi investitor urediti poslovne prostore s trgovino na drobno. Na svoje zemljišče želi investitor urediti cestni priključek, ki bo krati tudi dostop in dovoz na investitorjevo dvorišče. Na dvorišču želi investitor urediti parkirna mesta za osebne avtomobile ter tudi manipulativne površine ter ostalo okolico objektov ustrezno zatraviti. Južni del območja je v lasti občine Kamnik, na predmetnem območju se umeščajo centralne dejavnosti. Predlog odloka pa je v prvi obravnavi. Hvala. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Delovna telesa, svetniške skupine, svetnice, svetniki, nihče. Zaključujem razpravo, glasovali bomo o predlaganem sklepu. Prvič, občinski svet občine Kamnik sprejme odlok o občinskem podrobnem prostorskem načrtu z oznako VK10 v prvi obravnavi. Drugič, predlagatelj naj pri pripravi predloga odloka za drugo obravnavo upošteva pripombe dane na seji občinskega sveta oziroma odgovori, zakaj jih ni možno upoštevati. Glasujemo. Glasovanje poteka. Glasovanje je končano. Glasovalo je 20 svetnikov, vsi za. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena.